To bi vprašal glede strokovnosti. Ne? Tukaj je tudi poudarek, da v Sloveniji imamo zelo malo teh strokovnjakov na tem področju gluhoslepote. Kako pa vi na ministrstvu to obravnavate, to gluhoslepoto? Poglejte, mi se, bom rekla, trudimo na ministrstvu zaradi tega, ker jaz osebno recimo sem pravnica, tako da nimam kakšnih posebnih znanj na področju ne samo gluhoslepote, ampak invalidnosti kot take. Glede na to pa, da delam že leta na tem področju, ne, in pa tudi mislim, da imam malo socialnega čuta in človeškega čuta, ne, mislim, da pač napredujemo vsi, vsi se učimo, vsi smo zelo veseli za vsak konstruktiven predlog, za vsako konstruktivno kritiko, ki jo dobimo in jih te kritike, predloge, sugestije poskušamo seveda tudi spraviti potem dejansko v zakonodajo in moram reči, da saj pri nas na ministrstvu, na našem direktoratu nikoli ne delamo ničesar in da se ne bi držali tega znanega reka nič o invalidi brez invalidi. Kako je prišla ideja prva, da bi v Sloveniji organizirali to prvo konferenco? Predlog je bil podan strani Evropske zveze gluhoslepih, ki so na Evropskem zajtrku tudi ugotovili, da pač področje gluhoslepote v Sloveniji ni dovolj dobro urejeno. Namreč Društvo gluhoslepih Slovenije je lani polnopravna članica Evropske zveze gluhoslepih od leta 2008 in od takrat redno poročamo o stanju gluhoslepote tudi Evropske organizacije kot tudi svetovne organizacije gluhoslepih. Seveda ta naša poročila niso bila najbolj optimistična in pozitivna, zaradi česar se je Evropa tako odločila, torej je to bila izključno njihova pobuda. Veliko se je povedalo, oziroma bile so neke dileme postavljene, da ali ne obstoj. Zakaj je taka dilema? Namreč v slovenskem prostoru je potrebno seveda posebej razumeti, da gluhoslepota ni enaka gluhoti ali enaka slepoti, da gre pri gluhoslepi za specifično invalidnost, ki jo je potrebno kot tako tudi obravnavati in vse storitve seveda zagotoviti osebam z gluhoslepoto glede na njihove sposobnosti in zmožnosti. Torej individualno zagotoviti pomoč, zaradi česar pa so seveda tudi potrebni sredstva, tudi je potrebno urediti pravno zakonodajo, in seveda prvič prepoznati gluhoslepoto, potem kasneje jo pa tudi kot tako obravnavati kot specifično invalidnost. Glede na to, da je kar, bom rekel, visoka udeležba teh visokih gostov, kaj vam pomeni to, da bo nekaj se uresničilo z tega? Jaz mislim, da je veličina človeka ravno takrat, ko se zna prikloniti sogovorniku, ko zna pristopniti in biti na ta način razumljen. Ne glede na to, kakšno izobrazbo ima človek, ne glede na to, tudi s kakšno pozicijo moči izhaja. Pomembno je, da tudi na vrhu nekih stopnic se zna počepniti, bom rekla, zato da je bliže ljudem in to je danes pokazal tudi predsednik državnega zbora dr. Milan Brglez in še vsi tisti prisotni, ki so danes tukaj. Jaz srčno upam, da bo Slovenija, kot tudi vsi odločevalci moči, znali ta trenutek izkoristiti in narediti nekaj za dobro gluhoslepih. Namreč ne gre za neke visoke zahteve, gre izključno za temeljne pravice človeka. In mislim, da bi bilo dobro za Slovenijo, da ne bi Evropa opozarjala in tudi svet na kršenje človekovih pravic, ampak da bi Slovenija tukaj pokazala to svojo veličino in naredila neke temeljne korake, ki bi uredila to področje. Mislim, da toliko moči premore Slovenija. Thank you.
zdaj videli na projekcija, ne, da kako si vi razlagate to zaskrbljenost in strah gluhoslepih, o katerem govorijo, se pravi neke morebitne ukinitve oziroma pripojitve k drugi organizaciji, kaj menite o tem? Jaz mislim, da je ta strah popolnoma nepotreben, zaradi tega, ker na ministrstvu nihče ne razmišlja, da bi se kakorkoli ukinilo Društvo Dlan. Društvo Dlan ima status invalidske organizacije, ima status reprezentativnosti in seveda oba statusa bo ohranil tudi še naprej. Ampak kaj pa mora biti, da bi se druge organizacije tudi pridobile nov status, tega status reprezentativnosti? Poglejte, zadeva je taka, povedala bom, da pač vlogo imamo na ministrstvu. Podala jo je Zveza društev gluhih in naglušnih Slovenije. Vloga še ni rešena in zaradi tega, ker gre tukaj za upravni postopek, je več informacij trenutno ne bi dajala. Pa Tanja Dular je povedala, da je dobila tudi vlogo strani Zveze društva gluhih in naglušnih Slovenije za status reprezentativnosti na področju gluhoslepih. Komentar? Mislim, da je ravno v tem prejšnjem mojem odgovoru.